Pred leti so se v Lendavi lotili drznega projekta s tolpom vinarjem in zadeli v polno. Z deli so začeli leta 2015, nekaj manj kot milijon evrov pa je bilo tudi evropskih sredstev. Začetek gradnje je bil januarja 2015, zaključila se pa gradnja, oziroma lahko rečem tako, da je zaključek bil z otvoritvijo stolpa, to je bilo 2. septembra 2015. Seveda, projekt je bil sofinanciran tudi z evropskimi sredstvi. Koliko je bilo teh sredstev, koliko je bila na koncu skupna vrednost projekta? Sofinancerski delež sredstev je bil okrog 950 tisoč, celotna vrednost projekta oziroma te naložbe, kjer smo danes, je pa bila okrog 1 700 000. Brez evropskih sredstev danes obiskovalci v Lendavi ne bi mogli uživati v razgledu na štiri države. Sigurno so sredstva pripomogla k temu, da je ta objekt lahko bil zgrajen, kajti brez teh sredstev realizacija ne bi mogla biti izvedena. Vinarium je Lendavo postavil na turistični zemljevid. Lahko rečemo, da je razgledni stolp Vinarium Lendava pozicioniral Lendavo na sam turistični zemljevid, da ljudje, Slovenci oziroma izven meja, vejo, da v Sloveniji obstaja tudi čudovita pokrajina, lep vinorodni podokoliš Lendavske gorice, ki navdihuje z lepo pokrajino, dobro kulinarično ponudbo in da jim je tudi tu tukaj na voljo. Naj povem še to, da je stolp do danes obiskalo okrog 340 tisoč obiskovalcev, kar je res lepa številka in pred tem stolpom si takega obiska na tej lokaciji nismo mogli obetati. Naložba se je ob tem že povrnila. Doslej se je izkazalo, da je naložba vredna vsega denarja, ki se je seveda že tudi z finančnega vidika tudi povrnil v tej operaciji projekta Razgledni stolp. Kajti prvotne projekcije so kazale oziroma bile načrtovane, da bo tukaj v enem letu število obiskovalcev med 30 in 40 tisoč. Ta številka se je podvojila oziroma kar več v prvem letu delovanja. Pozitivne učinke pa čutijo tudi drugi ponudniki. Naložba je več kot upravičena, tudi z vidika razvoja turistične ponudbe tukaj okoli in samega vidika, da seveda, ko ljudje pridejo na ta stolp, ne samo, da se razgledujo po deželah, po štirih deželah, torej Slovenije, Madžarske, Avstrije in Hrvaške, ampak okušajo tudi lahko lokalne dobrote, ki so v sami ponudbi stolpa na lokaciji, seveda pa grejo tudi na okoli. Pred časom so zabeležili tudi svoje vrsten rekord. Torej, lahko se pohvalimo, da smo prav pred kratkim, torej 1. maja letos, torej dva tedna nazaj, zabeležili največji obisk doslej, kar se tiče prodanih stopnic. Namreč prodano je bilo 1. maja 2121 stopnic. Seveda ljudi na lokaciji je bilo pa še bistveno več, kajti tisti dan smo seveda se na to seveda tudi pripravili. Zdaj smo vedeli, da so prvomajski dnevi nekako najbolj obiskani strani turistov oziroma obiskovalcev. Vas, gledalke in gledalci, pa ob tej priložnosti vabimo k pisu na spletno platformo tokratgremvolit.eu, kjer boste izvedeli vse potrebne informacije o prihajajočih evropskih volitvah.